Projekt Mister Slovenija je v polnem teku. Dvajseterica postavnih kandidatov se je tokrat mudila na štajerskem koncu, točneje v Žički Kartuziji, kjer je bila deležna številnih preizkušenj. Lepotci, člani organizacije in strokovna komisija so preživeli dan poln dobre volje, ki je bil predvsem za fante tudi zelo naporen. Pa si mogoče v kakšnem trenutku pomislil, da bi odstopil od tekmovanja, ker je bilo tako mučno ali ne? Ne, nisem pomislil na to, zato ker vse skupaj je zame prvič in je izzivno. Tako da vsaka stvar, ki delamo, je nekaj novega in ne vem, ful rad odkrivam nove stvari. Spoznavam nove ljudi, zato tudi mislim, da sploh ni dvoma o temu, da bi odstopil, razen če bo do tega prišlo iz druge strani. Lepotci, ki se potegujejo za laskavi naziv Mister Slovenije 2013, so se mudili v penzionu Krančun. Tam so potekale delavnice, na katerih so morali pokazati svoje sposobnosti in talent. Sem bil še nogometaš, no, zdaj sem opustil to, se bolj na druge športe fokusiram, pač vse športe, pač čez poletje delam in da sem tenis na novo probal, tako da mi je bilo kar v redu tole, ker imam rad raznolikost. Že 2 leti se ukvarjam s fitnessom, pač dosti vadbe, ampak ne toliko kondicijska, zato je bilo kar naporno. Fantje so bili med drugim deležni tudi 3-urne delavnice v nastopanju, ki jo je vodila koreografinja Mojca Pačnik. Predvsem je bil namen, to je bila ena delavnica, sestavljena iz več delov, se pravi nek del nastopanja, hoje, prezentacije samega sebe, tudi naredili smo nekaj takih vaj, v bistvu za gibanje. S fanti sta rokave zavihala tudi Tamara Smonkar in Denis Čorčip, ki sta predstavila vodeno vadbo na osnovi borilnih veščin. V bistvu shape boxing je v 3 besedah, fighting, funkcionalnost pa stabilizacija. To je to. V bistvu ja, sestavljanje shape boxing iz pač iz borilnih veščin, kakor so kickbox, karate, muay thai, pa te določene, tako da se to uporablja pač v treningih. Se pravi, v bistvu sistem treniranja podoben zelo treniranju borilnih veščin, pa veliko se uporablja zelo teh funkcionalnih treningov in je ful dober za pridobivanje kondicije, vzdržljivosti in oblikovanje telesa. Poleg omenjenih so strokovno komisijo sestavljali tudi organizatorja projekta Mister Slovenije Erik Ferfolja in Nina Uršič, organizatorka Miss Universe dogodkov Nataša Pinoza ter bivši mister Bojan Iljanič, ki je fantom podal nekaj nasvetov in napotkov za tekmovanje. Predvsem mora biti fanti sproščeni. Na začetku so še vsi, ne kako bi rekel, mogoče malo zeleni, na nuli, ampak vsaka zgodba se začne iz ničle. Tako da veliko se mora učiti, pozvati okolico, čim več pobrati. Tako da pač bojo počas rasteli in tekom tekmovanja mislim, da bojo osvojili kar veliko lastnosti, ki bojo pol tudi lahko naprej uporabljene. Ob koncu so se fantje še enkrat sprehodili v kopalkah in strokovna komisija je podala zadnje ocene. 10 kandidatov se je uvrstilo v polfinale, kateri to so, pa si lahko pogledate na njihovi uradni spletni strani.